Matjaž Borovničar je leta 1999 diplomiral na Beneški akademiji lepih umetnosti. Danes se ukvarja z lastnimi umetniškimi projekti in deluje tudi kot profesor likovne vzgoje. Umetniški projekt In print je zasnoval v sodelovanju z dvema umetnikoma, Emilijo Podjavoršek in Mihom Pečarjem. Gre za razmislek o danes vse bolj razširjeni problematiki kraja identitete v času, ko naše fotografije in naši podatki potujejo na vse strani. Vse je dostopno na spletu, kraj identitete pa postaja naraščajoča in razmeroma dostopna veja kriminala. In print je tako hibridni projekt, kjer osnovni del celote prevzame prstni odtis, o katerem avtor razmišlja kot o edinstvenem odtisu, ki je za vsakega posameznika dokončen, večen, nespremenljiv. Avtor ga multiplicira na monotona modra in rdeča platna. Kot dodaten moment nastopi nadnaravno velika skulptura pavca, Mihe Pečarja, ker je Miho osebni zapis, ki ga skuša zaščititi, a ker je izpostavljen, se na neprestano lepijo vselej novi otisi in se tako prekrivajo z dejanskimi. Emilija Podjavoršek zgodbo kraja identitete kaže skozi serijo portretov, kjer iz prvotnega portreta Matjaža Borovničarja z dodajanjem ali odzemanjem prihaja do končne podobe, ki je avtorica sama. Tla so pregrili Borovničarji portreti v različnih psiholoških stanjih. Avtor zahteva, da jih z vsakim ogledom razstave teptamo, tako kot je poteptana osebnost in človek, ki mu je dovzeto tisto osnovno, lastna identiteta.